prelepi naravi Savinjske doline družina Novak preživlja svoj prosti čas in črpa življenjsko energijo. Žena Vera, sinček Diego in oče Anton uživajo in prirejajo piknike pod svojim nadstreškom. Ta prijeten prostor jim pomeni odmik od ponorelega sveta. Njihova velika želja je urediti leseno stranico, ki jo sedaj nadomešča PVC folija. Ta vikrat imava ženo 2 leti, mogoče malo več, ne? Smo ga podedovala, tako da mi je tukaj res vikend mi pomeni ogromno. Rad bi pa, da ga naredimo res dobrega, da bo žena zadovoljna. Brez tega vikenda si ne predstavljamo življenja. Tega polivinila se moramo rešiti, ne? In biti leseno steno, ne? Ki se jo žena res močno želi. Da ta polivinil ni rešen, vidim problem v teh neskladjih, dogovorih med menoj pa partnerjem. Nekako me noče niti poslušati, kar bi bolj pričakovala, glede na to, da sem njegova žena, ampak se veste, kakšni so moški. Da se mož ni lotil tega dela, vidim problem v njegovi nepotrpežljivosti, temu, da bi lahko malo bolj poslušal mene kot ženo. Tega polivinila se nisem mogel rešiti, ker niti se ne znam lotiti dela, ne vem kako začeti. Ne? Žena ima svoje ideje, jaz imam svoje. Potem nekako ne najdemo skupnega jezika, ne? In ta polivinil škar tam visi gor. Ponudnikov smo že kar nekaj imela, ne? Smo že iskala tudi podjetja, ne? Samo vsi imajo neke astronomske cene, ne? In to nikakor ni šlo v najni proračun, ne? Ki ni tako visok, ne? In smo rekla, da to ne bo šlo. Ne? Smo rekla, da pač treba iskati drugo rešitev, cenejšo, nekako bolj ugodno, ne? Za vse nas. Dobar dan v oddaji Bodi mojster. Jaz sem mojster Silvester, tu pa je moj kolega Dani. Pozdravljeni. Prav tako mojster. In kada delava skup, doska tudi desna roka, kadar se jaz mogoče udarim po prs na mesto po žeblu. Je pa tudi človek, ki na koncu vedno dvakrat vse premer preveri, da je res izdelek nared tako mora biti. Tak je. Zdaj se peljeva na eno tako čudovito lokacijo, v Savinjski dolini sva in bova obiskala družino Novak. To sta Anton pa Vera. Vera me je poklicala in je rekla, da ima doma oziroma na vikendu, tja, ker se peljeva na tej pokriti terasi, PVC steno oziroma PVC folijo, ne, na mesto konkretne stene in pravi, da mora nenehno prbijati, popravljati, da je plepola, da mora dobene stvari tam postaviti, ne, razumljivo. A to je ona gospa, kot je včerikico? Ja, to je ta. Aha. Za mojstra Silvestra nisem vedel. Poklicala ga je žena in to mi je povedala šele včeraj. In je rekla, da njen mož ni sposoben, da ne zna, da kar naprej govori, da bo nekaj naredil, pa nikoli nič iz tega. Tako da me prav res zanima, nekak je ta parček. Kako to zgleda, ne? Ja. Zdaj greva tjazele, da vzamemo mere, da mi Vera pa tudi Anton poveta, ne, kaj bi sploh rada nas, kaj bi rada imela, normalno na svetu. Steno si predstavljam kot tvorjenje neke celote, okolice. Neko zavetje, da ni prepiha, lahko bomo pač bolj v miru nekaj spekli, ne? Leseno steno si predstavljam, da bo čim bolj skladno z okolico, da bo všeč ženi, da ne bo še kdaj rekla, da ni uredno nareta. Tako da, če imate doma kakršnekoli težave, da bi rad mogoče v zuni postavili nov bazenček, zamenjali kakšno stvar, restaurirali, vam nagajajo otoki, postavili škarpo, pokličte me, pri vas bom kolika hitro se da. Ampak ne samo to, da vam bom to stvar naredil, tudi naučil vas bom, da boste bodoče sami svoj mojster.
mož se bo moral naučiti nekaj od mojstra Silvestra, ker drugače bom tudi jaz odzad stala in ga malo priganjala. Evo, sva že tule. Pa sva že tule. To je to, ja. Super. Le, kaj ste vesela? Končno. Joj. Končno nekdo, ko bo znal narediti. Od mojstra Silvestra pričakujem, da bo na nek način ugodil željam tako mojim kot moževim, da bo to postavil zelo kvalitetno, da bo izvedel svoje delo. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. No, pa smo vas dočakali. Dobar dan, Vera. Dobar dan je. Pozdravljeni. Vera. Ma, z mojstrom Silvestrom se že poznamo vrsto let. Kdo pa je? Pobudnik te stene. Nekako nisva našla skupnih jezikov, pač oba sva drugačna karakterja in pač tudi drago je vse to, kar sva klicala okrog. Pa tudi mogoče se mož ne znajde preveč dobro in včasih na momente tudi noče mene kot ženo ubogat. V družini Novak se mi zdi, da ženska nosi hlače. Pa se boste lahko ločila od nje, ker dosti ne bo več tu, ne? Dosti bo tu stala stena, a ne dalje. Itak, ja. Normalno. Bova. Ker rekla, to je med nama, ne? On ne zna nič narediti. Karkoli gre delati, ali ne dokonča, ali ostane sem na obljubih, govori, da bo je s kolegim to naredil. V glavnem, evo, ves ta čas še vedno stoji tako je. Tako da, to je edina rešitev, ko je zdaj le vidim, mi je rekla. Greva vzeti mere, ja. Da pogledamo kvadraturo, pa potem je skočimo v trgovino, ok? Najprej smo vzeli mere, a ne? Da smo sploh vedeli, kaj potrebujemo, pa smo pa začeli z materialom. Dobar dan. Da. Zdravo, Silvester. Zdravo, Motim. Pojte. Rabo bi leseno paš, v bistvu tak, da zgleda ko bruna. Ja. Zapirali bomo eno steno. Končni izgled pa estetika. Če se samo pomislim, kako bo zgledal, ko bo to enkrat bo postavljen, bo super. Pa me zanima, kak imate kaj na izbiro debeline, ne? Ker rabo bi eno srednjo varianto, ne? Ker gre za eno steno na pokriti terasi, ki v bistvu sama sebe nos, gre bolj za tak vizualni efekt, ne? Pa me zanima, kak imate kaj. Pa bom kar pokazal. Mojstri pri nas kupujejo les, ki je kvaliteten, dovolj močen za stvari, ki jih rabijo in za postavljanje različnih objektov. 116 krat 4 metre, imamo klase A, B. Da je tale že kar tista, ko jaz išče. To je klasa A, brez grč. Super, klasa je to, ste rekel. Ta boljša. Tole bo res super, rabim pa za 10 kvadratov. Imam na zalogi. Za ta les oziroma za ta opaž sem se odločil za to, ker se odlično poda okolici, je podoben bruni, je rahlo ovalen in se mi zdi, da zelo fajn paše na zonalni strani. Noter bi dal pa OSB plate, ne? Aha, to pa imamo kar tukaj. Pa bi... Imamo dimenzije 650 ali pa 125. OSB plato 15 mm širine oziroma debeline sem zbral zato, ker je več kot dovolj primerna. Prvič je cenovno ugodna, drugič pa ta stena nosi samo sebe. Itak je že ta pokrita terasa na debelih stebrih, se mi zdi dimenzije 24 24 cm, je to več kot dovolj. Rabim pol tri komade, ne? Tri komade, tako. To je to. Imam tudi na zalogi, tako da ni problema. Fajn. Prednost OSB plošč je, da zajema večjo površino in so zelo enostavne za montažo. Rad bi videl, ne, te otenke, kakve imate. Mislim, lažje se bom pol odločil, ne. Prvo lahko izbiramo med Bivo, to je naša blagovna znamka. Imamo pa tudi na izbiro Belinko, ki jo verjetno poznate. Belinka tista, ne, ki jo vsak pozna, neko si navajen, a več ene barve. In jaz mislim, da je ta najboljši izbor, no. Mahagoni. Ja, ta dobre, je najboljši. To je priznana barva Belinka. Mislim, s tem ne moreš izumiti tople vode ali pa smodnika. To je to, to je kvaliteta, čeprav nima laka. Stvar posameznika, eden se pač odloči s sijajom, eden pač mat barvo. Zunaj bomo dvakrat barvali, na notranji strani istega opaža enkrat. Ja. Tako da recimo 30 kvadratov dobri, no, tako da imamo res dosti. No, evo. Silvester je izbral pravo barvo, ker točno vedel, kje bo postavil objekt, da bo pasal skupaj z naravo. Kako bote barvali? Ročno. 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 Stari, dobri, ročni način. No, evo. Imamo na izbiro ta prave čopiče od Džime. Zdaj, ker imate dosti, predlagam širšega. 8 cm recimo, tole.
Pa če vas več barvalo. Da ne bomo dva dni barva, ne? Ja. Super barvo, super utenek smo zbrali in ko bo to vse pobarvan, brez laka, se pravi mat varianta, okrog smrekice, gošica, mislim, super boje. Za USB plošče boste vredno pogledali vijake. Ja, vse za ta opaš isto, ne? Ker bomo vse vijačo, ne? Ja. Konstrukcija teh stene, to bo konstrukcija, na katere pol monteramo pa vijačimo od ozuni, ne? Ja. Ta opaš in na notrni strani OSB plate, se pravi na 15-ka, ne? Tako. Lesne. Bom kar pokazal. Ker gre za močno konstrukcijo leseno, 9x9 cm, bom uporabil 15 cm vijake. Lahko pogledam. Evo. Ja, to je to. Pravno, ja, ker eno škato bomo vzela. Za opaš pa za OSB, ki bi dala eno štirko. Ja, se vam zdi v redu, ne? Ja. Če bi jaz dal močnejše vijake, bi bili daljši, temu primerno širši in bi lahko s tem poškodoval les. Pa še te pogledamo. To je štirka, ne? Tako. Ja, to 15-ka recimo, ne? OSB plata ali pa 19-ka. Ja, da gre fajn lepo skupaj. Super, to je to. Za to konstrukcijo leseno, ne, en komad tega lesa pride na tla, na beton, ne. Tega bom pa privil za Torex vijaki, ki so primerni za beton. Evo, to pa so prav namenski vijaki za beton, s katerimi bodo lahko pričvrstili konstrukcijo. To je to. Tako. Super. Dajte mi 5 komadov, no. 5 komadov. Tako da bom imel dosti, ja. To je to. Ej, najlep. To je to. Zaenkrat imam to, če smo kaj pozabili, pridemo nazaj iskat. Pošteno. Najlepše hvala. Hvala. Lep dan želim. Enako. Srečno. Adio. Čao. Silvester je mojster, ki ve, kaj rabi in kaj hoče. Najprej bomo pogledali, kateri so najboljši konci, ne, ker Anton jih par mata takih, ko svedro, spiralo zvit, ne. Ja. Jo, tako da bo treba vzeti tiste najboljši. Dajte pogledati, pa izberemo 5 najboljših, ali pa mogoče, če grete gor, pa še pogledati. Nekaj materijala je Anton že imel, gor zloženega, ampak smo se zelo težko s tistim pomagali, ker je bilo vse zvito sloko v spiralo, ampak vseeno smo uspeli dobiti tiste uporabne konce. A je kak bolj ravn gor? Kot je ravn. Gospa Vera. Ja. Ker vem, da gre ta folija, ne? Zelo. Res na živce, kot ste rekli, ne? Pa imate vi možnost, da boste v strano, ne? Ha? Res? To? Okay. Seveda. Evo, kamot lahko trgate, pa vam se lahko še mož izkaže. Super, kar, dajte vam to jezo, deo. Ja. To. To, bravo. In je bilo prav fajn videti, kako je zagrabila tisti polovinil, pa ga cufala, pa trgala, ne? Ker par let je bil v bistvu tam, ne? In sploh verjetno ni mogoče vedela, koliko je bil moteč do danes, ko je imela možnost to odstraniti in je bila ful vesela. Silvester, mojster, vse te žreblje dam ven. Ja, absolutno, vse. Zakaj ste pa tu jih zabivala? Ja, ker je folija plapolala. Aha, okay. Na to sva se s kolegom Danilotom lotila postavitev konstrukcije. Ne? Seveda je bilo to treba najprej na meru vse odžagati. Zdaj pa to nujno moramo še z dvema, recimo Torexama zavijačiti v beton, da ima to pol fiksno, ne? Ja, ja. In od tukaj gremo pol naprej. Ste videla, Anton, zdaj sva označila pozicije, kjer pridejo vijaki Torex, s katerima pol ta lesen element privija v beton, da ga očrstiva, ne? Ok? Ja, to je to. Pogledamo dolžino Torexa, brez da ga merimo, ne? Plus dolžino lesa, ne? To, če pogledamo, ga zavrtamo nekje v te mere. Železo. Kaj ni v redu? Imamo tule. To je to? Dobro do vaš. Ne, oklicati. Ne, oklicati. Spet bom jaz sigo kriv. Kaj si naredil? Tu sem se malo zmotil, pa sem zavrtil 3 luknje preveč. Ja, pa kako lahko si to naredil? Gre zato, da je v tem betonu armaturna mreža, ne? In če naletiš na njo, ne moš vrtati naprej s vedrom za beton. A mi te pomaga malo pa red, Vera? Jo, seveda. Deva skupaj, no. Aha. Ok. Velja. Sva? Ne. Zelo na izi. Yes! Kdo pa je zdaj imel prav? Dobro. Double five.
Bravo, Vero. Damo nazaj. To. Potem sem postavila konstrukcijo. Ko smo konstrukcijo postavila, smo jo na to tudi pobarvali. Skupaj, z lastniki. Kaj, če bi dal pa pol ono steno v folijo? Kaj praviš? Koga, da me boš Bravo. Sanjil me danes po noč. Najprej smo se lotili postavitve opaže na zunanjem delu. Gremo žagat? Gremo žagat. Ja. Ko smo zmerila, smo začela z rezanjem. Narezala smo si jih naprej, 5-6 komado in zašraufala in tako naprej. Vijačle bomo na treh mestih, je več kot dovolj, ne? Dovolj. Na sredini. Takole. Če bi pol koles, ne, bi mogli prej prevrtati. Ne, aj, mogli, s vedrom, ne? Tako, bi prej s vedrom prevrtali, ne, če bi jo kje razklali, ampak ker vidiš, da gre lepo noter. Damo gor. Lako, dama se, on lako šrof. Ok. Ok, pazi, stisni. Madonna! To, stisni jo. Pa se ste že skor končal. Je. Tule. Kaj dela Anto, ne? No in na tej strani bojo PMS plošče, a ne? Kake? Na tej strani, gospa. Na tej strani. Na tej strani, ampak ne PMS, ampak OSB plate. OSB, ja, to so sekanci z lepilo mešani. Aha, no. Zdaj sem pa res najsrečnejša žena. Vera, vi sploh niste vedeli, kaj ga majstra imate doma. A ne da? Nisem si predstavljal, da je to tako enostavno, ne. Če bi vedel, bi se mogoče sam notil, ne. Tek pa nisem imel neke vole in zato nisem začel. Vero, znam ta vsak svoj čopič. Glede barvanja z Vero, je sama izrazila željo in sem jih svetoval, da najprej barva na zunanjem delu dvakrat, enako naredi tudi na notrni strani. In to je tista prava zaščita, da ni vlage, da ni škodljivcev in to je to. Kaki gibi strokovni Vere, poglej, tako da se je rodila s čopičem. Lej, mamica, ti ste potezel v milo linije. Prej ste začela. Mamica, lej. Diego, ja. Kaj, kukaj je že malo? Zdaj pa malo tiho. PMS plate čakajo. Ne moram verjeti, PMS. PMS, a. To, kar sem jaz mislil na začetku, glede, ne, gospoda, mislim, kaj se je v laufu, ej, v nulo vse, tako da poglej, kaj smo zrihtali, in to v dokaj kratkem času. V glavnem, notranja stena je impregnirana. A kar pomeni zaradi vlage, zaradi škodljivcev, črvo in tako naprej, to je super. Bomo videli, koliko bomo s cajtom, a bomo pobarvali še v zuni, če ne bo ta sama barvala. Vidite, da ni noben problem, ne? Se lahko skupaj faj zabava, da še mali lahko zrem barva, tako da to je super. Bilo je zelo napeto, ker nisem vedel, ali bomo uspeli ali ne bomo uspeli vse v enem dnevu. Če bomo prišli skozi ali ne bomo prišli skozi. Gremo zdaj na OSB plate. Glede na tole širino pa na višino imamo tri dost. Pa gremo kar na prvo. Prvo bo najtežja. A veš, les vedno deluje, ne? Odvisno tudi na letni čas, a se krči, širi, zvija, ne? In pri lesu je tak, ne, vedno moraš malo rezerve vzeti, ne? Tako primer, v spiralo je zvit, ne? Tukaj, ne vem, je v spodje 1805, na vrh je pa 1800, ne? Kar se tiče postavitve na notranjem delu, smo najprej vzeli mere še enkrat, zato ker so stebri na zgornji strani, vogali in je bilo treba premeriti in se vse zrisati na sami plati plošči. Kaj si videl, Anton? Čist preprosto, nismo šli z laserem meriti, se mi zdi na ta nas stari način, z metrom se mi zdi na najboljši. Pa boš da dvakrat meriš, ko enkrat zafrkneš, ne? Mojster Silvester je zelo natančen, vsako stvar zmeri trikrat. To je meni osebno zelo všeč. Vedno s krožno žago žagamo, da reže na vzdol. Če jo že malce fra, mogoče pa trga, da je na tisti strani, ki pride skrita noter, ne?
Fajne, če ima zaščitne očale gor. Jaz jih imam. Ampak ne na učkih, ne? A veš, si zatopljen, ampak je za varnost je ful, ne? Doska ti kakšen drobec lahko odnese. Neč koliko se zgodi, ampak ravno takrat, ko jih nimaš gor, ne? Takole. A smo bili preveč natančen? Ha? Gremo kar na drugo. Pa moramo v spori paziti, da ne drsamo po tleh. Da se ne razleti slučajen. Evo, Antona si videl, ne? Dani del lepo dol spust. Takole. Evo ga, ja, prebližamo. Opa. Pazi. To je to. Evo. Zakaj nismo prvi šli takoj prišraufati? Ne? Da lahko naredimo spoj lepo tole, ne? Vidiš? Si videl, ne? Evo. Evo, zdaj čist ti si na tja. Ti si evo, da je. Idemo gor. Evo ga, te pa sam stisnemo tja. Ok, ok, ne preveč. Super je, to je stik v redu. Pa greva gor, prehefte. Z zavijačima pa ja, je to super, to. Ja. Anton, to je to. Jo. E, super. Hm, ti je v redu? Pa pa manj. Žena se je prav odločila, da je poklicala silvestra mojstra. Res, moram priznati, da je to naredila velik korak. Zdaj, pokliči svojo ženo, ja. Ker me prav zanima, ne, kak izraz bo imela na obrazu, ne? Kako to rigirala. Mm, ja. Dej, dej. Vera! Ja? Vidiš? Seveda, ljubček. Kaj praviš? O, a to je že končano? Ja. A se ne vidi, ali kaj? Ja, vidi ha? Se, vidi se. A je razlika se. Med tem polivinilom, med tem PVC-em, ko ste ga imeli prej? Seveda. Sploh ne moram govoriti. Zelo, zelo. Daj, da si boš lahko ti po eni strani oddahnil. Kde bo mi umir? Z mojstrom Silvestrom sem zelo zadovoljna in ga ne moram bolj prehvaliti. Je hkrati zelo zabaven, zanimiv in pa zelo dobro opravlja svoje delo. Točno ve, kaj je treba narediti. Ej, super, Vera, no, ste se zadovoljni. Svaka čast je, kaj ne rečem. Ne, hvala, tudi, mislim, hvala tebi. Si bil res vredno. Ja, svaka čast. Ker jaz sem najprej mislil, da res ne bo ne z njem, ja, da bo kar se franciral sem. Hvala. Tudi vam. Zrkovico se pravičuje. Ja, to pa res. Hvala, hvala. Bo. Ko bo ta barvala, ne, zdaj načeloma po prvem barvanju ali pa na nanosu, ne, fajn, da mogoče pol pobrusiš, ampak res nežnim, vodobrusnim, ne, če so kakje nitkice, ki je ostale, ne, pa ti pobrusiš, pa pol daš drugi nanos, ne, še povrh, ne, to nežno može biti, ne. Čisto narahle, ja. Čisto narahle, da če boš pošmerilo prvi sloj dolje, nisi neč naredil, ne. Zdaj, ko končno stoji ta stena, sem zadovoljen, res, sploh pa žena zadovoljna. In to ne pada in vrle kamenje srca dolje. Res sem srečen. Ooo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